Pozdravljeni vrtičkari, nahajamo se v naši soseski. Odkrili pa smo najbolj trdovratnega škodljivca pušpana, pušpanovo veščo. Priporočam, da v začetku aprila vse pušpanove grme in žive meje temeljito pregledate. Ko opazite pajčevinaste zapredke, polne gosenic, pa morate hitro in temeljito ukrepati. Uporabite kar pripravek proti grizočim in sesajočim insektom, s katerim temeljito poškropite pušpanove grme in žive meje. Ukrep seveda ponovite večkrat na leto, tudi pri sosedih, tako boste poskrbeli za zdrave pušpanove grme in zdrave žive meje. Moje ime je Davor Špehar, veseli me, da letos vrtnarimo skupaj.